Mariborski hoteli so med počitnicami polni. Družini Male bodo pomagali do neprofitnega stanovanja. V Mariboru sprejem za Filipa Flisarja. Pozdravljeni in vabljeni k ogledu dnevnika televizije Maribor. Začenjamo v mestu ob Dravi, kjer so turistični delavci v teh počitniških dneh zelo zadovoljni. Saj so hoteli kljub zeleni zimi skoraj polni. Žal je zasedenost dobra le v času počitnic, zato bo skupni izkupiček letošnje zimske sezone slab. Hkrati turistične delavce skrbi, da bi stalni gostje zaradi pomankanja snega v prihodnje raje počitnikovali drugje. V zadnjih 14 dneh so hoteli na Pohorju polni do zadnjega kotička, nekoliko slabše je v dolini. Smo zelo dobro izpeljali prvi teden, že tudi smuka v dolina je bila odlična. Sedaj v drugem tednu smo žal zaradi visokih temperatur bili primorani tudi zapreti spodnji del čopove proge. Goste seveda niso zadovoljni z samo, bom rekla, nekapaciteto vse ponudbe, ampak seveda snega na smučiščih. Prav pomankanje snega je botrovalo številnim odpovedim rezervacij konec lanskega in v začetku letošnjega leta. Mnogi gosti pa so bili zaradi zelenega Pohorja razočarani. Je zelo težko zadovoljiti gosta, da bo seveda iz destinacije odšel zadovoljen, ker pač išče ta zimska doživetja in kar veliko gostov se že sedaj odloča seveda, da išče neko nadomestno alternativo. Da bi bili gostje vendarle zadovoljni, so v mariborskih turističnih podjetjih vse napore vložili v dodatno ponudbo, animacijo in izlete za goste, kar pa jim seveda v zaostrenih gospodarskih razmerah predstavlja dodatno finančno breme. Tudi več marketinga je potrebnega, skratka narediti vse kaj, da tudi izpeljamo to sezono naprej. Ker definitivno bodo gospodarski učinki te zimske sezone zelo, zelo klavrni. Deloma lahko v naslednjih dneh sezono rešijo še madžarski gostje, saj prav tam kmalu začenjajo s počitnicami. Izkupiček sezone in nujni ukrepi za rešitev prihodnjih morebitnih zelenih zim pa bodo znani po zaključku letošnje konec marca. Medtem, ko vse kaže, da bo letošnji turistični izkupiček dokaj pičal, pa je izplen mestnih redarjev zelo dober. Do konca lanskega leta so na račun mestne občine Maribor prispevali 730 tisoč evrov. Obravnavali so namreč skoraj 27 tisoč prekrškov oziroma 40% več kot leto prej. Dnevno je na terenu 18 redarjev, dvema se pridružimo pred občino. V le nekaj minut dolgem obhodu sta zabeležila kar dva prekrška. Na modri coni parkiramo brezplačno, a treba je napisati uro prihoda. Vete, danes bomo izrekli eno potredilo, ne? Kaj bo za naslednjič, boste pa vedeli, ne? Vredo. Lani so našteli skoraj 27 tisoč prekrškov, 23 tisoč 500 z področja nepravilnega parkiranja, kar je 40% več kot leta 2012. Kljub temu so na redarski službi prejeli skoraj polovico manj pritožb. 2012 je bilo teh vloženih ugovorov 851, lansko leto 372. Ne? Kljub temu, da je bilo 40% povečano vseh dela. Obravnavo pritožb so pospešili, lani so izvedli revizijo delovanja redarstva in pri tem naleteli na veliko zadev v predalih, v skupni vrednosti dobrih 10 tisočakov. Čez 200 je teh, ki so spisi, ki jih ni več možno dati ali v izterjavo ali kakorkoli naprej voditi postopka. V redarski službi pa so se odzvali tudi na nekatere kritike, čež da naj bi redari spravljali denar zbran s kaznimi v svoj žep. Veliko nezadovoljstva pa je tudi med redarji samimi. Nezadovoljstvo redarjev pač prihaja iz njihovih plač. Te so dejansko pri začetnikih mizerne, napredovanja pa pač niso več možna. In bom rekel, preko tega potem prihaja tudi do vseh notranjih trenj. Skupna ocenjena vrednost obravnavanih prekrškov je lani znašala 1,2 milijona evrov, a se je občinsko blagajno zaradi možnosti plačila polovice globe nateklo dobrih 700 tisoč evrov. Že prejšnji teden smo poročali o težavah tričlanske družine Male, ki je voda pred dvema letoma zalila stanovanje. V prostorih sta se začeli nabirati vlaga in plesan, zato je v stanovanju nemogoče živeti. Družini, ki iz meseca v mesec komaj da shaja, bodo, kot kaže, do boljših življenjskih razmer, zdaj vendarle pomagale pristojne službe. Na Centru za socialno delo so s primerom družine seznanjeni že dalj časa. Pred dvema letoma, ko je Maletovim stanovanje zalila voda, so jim dodelili začasno bivalno enoto.
Moram povedati, da je to pravzaprav res začasna rešitev bila, da pa se nekako mama z otrokom v teh prostorih zaradi samih stroškov ni znašla in je to začasno bivalno enoto zapustila. S hčerko sta si bili prisiljeni vrniti v vlažno stanovanje, a ker si tudi bolna stara mama, ki je lastnica stanovanja, zdaj želi le še v dom, jima grozi, da bosta ostali brez strehe nad glavo. Na Centru za socialno delo se zato že dogovarjajo za izjemno dodelitev neprofitnega stanovanja. Na to smo tudi se že pripravljamo in dogovarjamo z našo enoto za pomoč posamezniku in družini, ker bomo zastavili in opisali to situacijo, na komisiji pa seveda podprli pozitivno rešitev te vloge, da končno mama z otrokom pride do stanovanja, ki ga bo imela v najemu in bo deklica imela pogoje za normalno življenje in delo naprej. S pisno podporo in priporočilom, da bivanje v takšnih razmerah ogroža zdravje družine, je pristojno opozoril tudi varuh bolnikovih pravic. Imel sem občutek, da se mami da popolnoma vred, da je tu celostno težavna situacija. Stanovanjske razmere so šibke, pri deklici se to pozna in še ta pritisk, da se bo v kratkem še ta sprememba zgodila, da bo pravzaprav obstanovanje. Komisija za dodelitev neprofitnih stanovanj se bo sestala prihodnjo sredo. Ko bo objavljen razpis, pa na Centru za socialno delo zagotavljajo, da bodo vlogo Maletove obravnavali prednostno. Tudi predstavniki vlade so lani zagotavljali, da bodo Mariboru s širšo okolico, ki jo pesti vse višja brezposelnost, pomagali dodatno in prednostno. Na to so predsednico vlade pred dnevi s pozivom naj izpolni obljubo spomnili v Mariborski obrtno-podjetniški zbornici. Iz kabineta premijejke so jim odgovorili, da se sicer zavedajo težkega položaja, a da takšni programi zahtevajo določen čas za začetek izvajanja instrumentov. Izvedba programa za pomoč Mariboru naj bi bila ena od prioritet novega ministra za gospodarski razvoj in tehnologijo. Sledita dobri novici iz gospodarstva, obe iz Pomurja. V Odrancih, kjer nemška družba Cartago izdeluje bivalne avtomobile, bodo zaposlili še 40 do 50 delavcev. V obratu, odkoder bo aprila odpeljal 7000 avto, je zdaj zaposlenih 410 ljudi. Predstavniki Cartaga, ki izdeluje avtodome višjega in visokocenovnega razreda, pravijo, da Slovenije ne jemljajo le kot proizvodne enote, temveč so povezani tudi z državo in ljudmi. To dokazuje tudi podatek, da sodelujejo 160 dobavitelji iz Slovenije in da so v proizvodnjo vložili že 16 milijonov evrov. Širitev proizvodnje v Sloveniji načrtuje tudi japonska družba OTC Daihen iz Osake, ki je postala 93-odstotna lastnica lendavskega Varstroja. 140 zaposlenih si je oddahnilo, novi lastnik ima namreč drzne načrte. Prekmurski varilci in proizvajalci varilne opreme naj bi postali vodilni v Evropi. Še pred dobrimi 5 leti je bilo v Varstroju 270 zaposlenih, do letos pa jih je za kar 130 manj. A negativni trend se je ustavil z japonsko korporacijo OTC Daihen. V Lendavi je ob domačem že tudi japonski direktor. OTC Varstroj become a number one producer of the welding power supply in Europe. It's our goal. Uresničili ga bodo s povečanjem obsega proizvodnje sedanjih 11 v 4 letih na najmanj 17 milijonov evrov. Odprla se bodo nova delovna mesta. Te številke bodo pomenile, da se bo za več 10 ljudi zaposlitev oziroma se bo ekipa morala povečati. Varstroj z Japonci sodeluje 14 let in v proizvodnji že uporablja njihove robote. Poslej bodo Japonci v Lendavi v celoti izdelovali kakovostne varilne aparate, ki jih zdaj večinoma na Kitajskem. Razen evropskega si obetajo prodor na azijske in ameriške trge. Lahko rečemo, da je Varstroj na dolgi rok rešen. Varstroj na dolgi rok bo izredno perspektivno podjetje, ki se bo junija, ko bodo praznovali 50 let obstoja, preimenovalo v OTC Varstroj. Rumeno-modri logotip je že mogoče opaziti na vhodnih vratih k japonskemu direktorju. Ta Lendave, podobno kot njegova korporacija z milijardo dolarjev letne realizacije, očitno ne jemlje zgolj za epizodo. I want to stay as much as possible in Slovenija. I love Slovenija. In če je ob ljubezni še poslovni interes, se tudi v zavoženem slovenskem gospodarstvu očitno lahko spiše zgodba o uspehu. Sledijo aktualne domače novice, žal brez podobnih zgodb o uspehu.
Vlada pripravlja spremembe nepremičninskega zakona, ki naj bi jih obravnavali že na jutrišnji seji. Med prvimi spremembami bo ukinitev rezidenčnosti. To pomeni, da bodo vikendi in stanovanja, v katerih ni prijavljenih še, obdavčeni enako kot druga stanovanja. Vlada naj bi odpravila tudi nepravilnosti, ki kmetom nalagajo plačevanje višjega davka za zemljišča, kar občina njihovo zemljišče obravnava kot stavbno in ne kmetijsko. Potem, ko so rudarji premogovnika Velenje za prihodnji ponedeljek napovedali 2-urno opozorilno stavko, so to danes storili tudi rudarji rudnika Trbovlje-Hrastnik v zapiranju. Njihov sindikat je napovedal, da bo opozorilna stavka trajala 8 ur. 270 zaposlenih v rudniku Trbovlje-Hrastnik namreč še ni prejelo januarske plače. Niti ne vedo, kdaj jo bodo. Delavce skrbi tudi izplačilo premij in odpravnin za 135 presežnih delavcev, ki se bodo aprila prijavili na Zavod za zaposlovanje. Stranka Solidarnost je danes pred vlado pripravila shod proti prodaji Mercatorja Agrokorju. Prepričani so, da je vlada soodgovorna za zaplet, saj gre pri podaljševanju prodajnega postopka in novi neuradni ceni 85 evrov za delnico za izsiljevanje in škodljivo prodajo, tako za državo, dobavitelje kot slovensko predelovalno industrijo. Državni zbor danes na izredni seji obravnava paket zakonodajnih sprememb, s katerimi želi vlada poenostaviti sanacijo po ledeni ujmi. Predvsem naj bi zagotovili proračunska sredstva in odpravili ovire v postopkih, ki bi oteževali izvedbo nujnih gradbenih del in prostorskih ukrepov. V predlogu je zapisano še, da odjemalci za čas, ko so bili brez električne energije, ne bodo plačali ne priključne moči, ne omrežnine. Škodo po žledolomu ocenjujejo na od 300 do 500 milijonov evrov. V najhujših dneh ujme so ljudem najbolj pomagali prostovoljni gasilci. V nemogočih razmerah so jim prinašali upanje in ga marsikje še danes. A tudi gasilci potrebujejo pomoč. Z dobrodelno akcijo, v kateri bomo zbirali denar za nakup prepotrebne opreme, jim bo pomagala tudi naša hiša. Zanje lahko že zdaj po svojih močeh prispevate s telefonskim klicem. Številka se bo izpisala na zaslonu. Ob 20. pa si lahko tudi na televiziji Maribor ogledate dobrodelni koncert. Eden od pobudnikov pomoči gasilcem je tudi znani igralec in stand-up komik Tadej Toš. Namenil jim je denar od predstave, s katero je pred dnevi napolnil mariborsko dvorano Tabor. Dvorana Tabor je s 3800 gledalci pokala po šivih. Vstopnice po 10 evrov so bile razprodane. Zasluga za dobrodelno prireditev gre predvsem Tadeju Tošu. Vsi mislimo, da so se gasilci v spopadu z žledom izjemno izkazali in da so v bistvu Sloveniji in Slovencem pokazali neko prebujanje, neko novo pomlad. Oni so se zbudili, ljudje so začeli ljudem pomagati. To se mi zdi, Slovenci rabimo. Zdaj vidimo, da ljudje podpirajo gasilce, da smo prvi, kjeri bomo stopili na pomoč. Na gasilski zvezi, ki združuje skoraj 1350 prostovoljnih društev, bodo denar porabili za nakup opreme, ki se je uničila ob reševanju. Veliko motornih žag, tudi agregatov, tudi osebne zaščitne opreme. Nimamo še natančnih podatkov, koliko je škode na vozilih. Žal pa je bilo tudi veliko teh večjih poškodb, recimo poškodb avtomobila, na sreče pa ni bilo poškodb ljudi. Toš je v svojem stolgu razdiral eno šalo za drugo. Trdo je ono smreka, veter piha, smreka, stari stoji, kot da bi v Intersparu jogurt htjela kupiti, veš? Ker nikjer na zemlji ni tak mrzlo, kot v Intersparu pri jogurtih. To, če ne veš čist točno, kjer jogurt si boš vzel, stari moj, to te vun odnesajo, tak. Rečeš, kaj je zovim, žled ga je dobo. Mariborčani so tako znova pokazali, da znajo stopiti skupaj, ko je treba. Podobno kot Mariborčani imajo tudi v Murski Soboti ljudje velik posluh za človeka v stiski. Mursko-soboški zavod Korak naprej je tako že petič še nekaterimi drugimi dobrodelnimi organizacijami v Pomurju razdeljeval oblačila in igrače mladim in socialno ogroženim družinam. Medtem ko so tisti iz vrst šestih pomorskih dobrodelnih organizacij na stojnice prinašali oblike, so nekateri že čakali, da jih preizkusijo. Je kaj uporabnega? Ja, pa je. Za deklice ga si iščem bolje. Ideja je zaživela lansko poletje, razlog za njo pa je bil sila enostaven. Lepo je, če nekdo najde stvari, ki jih več ne potrebuje, dati tistim, ki jih rabijo. Največ je vedno oblačil. Zadnje čase, če dalje več oblačil za starejše, za ženske predvsem, moram povedati, da dobimo pa res vse, od svečanih oblačil do športnih oblačil. Manj je super. Zakaj? Zato, ker se najdejo take stvari, ki res rabijo otroci, za otroke, ki je ne moremo kupiti, ker je pač kriza, ne, in
tu so take stvari, da so še vredne. Se pa organizatorji zavedajo, da je za pomoč nemalokrat težko prositi. In marsikdo, ki jo potrebuje, pač ne bo prišel do njihovih stojnic. Probamo najti tudi druge poti, kako priti do teh. Povezujemo se z osnovnimi šolami, z vrtci. In končno želijo dobrodelnost tudi nadgraditi. Po zgledu Mursko-Soboške bodo tako letos odprli nekaj novih poslovalnic v Pomurju. Načrtujejo tudi šivalnice, kjer bi zaposlili predvsem Rome. Žal pa v vsej pozitivni zgodbi pogrešajo največje slovenske dobrodelne igralce, kot sta Rdeči križ in Karitas. Milo rečeno nešporten, če ne sramoten napad na španske navijače prejšnji četrtek, so policisti preiskali. Že včeraj so pridržali 7 moških, danes jutraj, pred poletom v Španijo pa še 3. Deseterica je osumljena sodelovanja pri napadu na španske navijače, ko je večja skupina oseb na počivališču Tepanje napadla 2 voznika avtobusa in navijače ter več oseb ranila. V pretepu so razdejali tudi prostore bencinskega servisa in poškodovali avtobus. Nadaljujemo na tujem. V središču Zagreba se je na pobudo sindikatov zbralo kakih 1000 ljudi, ki nasprotujejo napovedanim spremembam delovne zakonodaje. Sabor je namreč kljub temu, da vlada ni dosegla sporazuma s socialnimi partnerji, začel obravnavati sporne zakonske spremembe. Protestniki so napovedali, da bodo, če bo novo zakonodaje sprejeta, zahtevali odstop vlade. Nemirno je bilo tudi drugod po svetu. Ukrajinski začasni notranji minister je razpustil posebno protiizgredniško enoto policije, ki so jo protestniki okrivili za večino smrtnih žrtev v nasilju prejšnji teden. Enota je za številne protestnike postala sinonim za policijsko nasilje v zadnjih tednih protestov. Po odstavitvi predsednika Viktorja Janukoviča Ukrajina še zdaleč ni enotna. Medtem ko oblast v prestolnici Kijev praktično prevzela opozicija, je na proruskem vzhodu države v Sevastopolu množica odstavila mestne oblasti in imenovala ruskega župana. Napovedani so številni protesti. V Turčiji so ponovno izbruhnili spopadi med protivladnimi protestniki in policijo. V Carigradu, Ankari, Izmirju in drugih mestih se včeraj zvečer zbralo več 100 protestnikov, policija pa je proti njim uporabila solzivec in vodne topove. Protestniki, ki so metali kamenje in zažigali smetnjake, so med drugim vzklikali gesla proti korupciji. Na svetovnem spletu so se namreč pojavili za premijeja Erdogana obremenilni telefonski posnetki, na katerih sina prosi naj umakne milijone evrov, skrite v različnih hišah. Sporni zakon, ki za istospolno usmerjene predvideva tudi možnost do smrtne ječe, je v Ugandi po navedbah aktivistov sprožil medijski lov na čarovnice. Tabloid Red Pepper je na dan po predsednikovem podpisu zakona objavil imena 200 domnevnih homoseksualcev, po nekaterih navedbah je objava že vodila v nasilje in celo smrt enega od imenovanih. Ameriški par je med sprehodom po svojem posestvu naletel na izjemno dragoceno najdbo, v zemlji sta našla zakopane pločevinke s starimi kovanci, katerih vrednost naj bi presegala 10 milijonov dolarjev. V pločevinkah je bilo namreč skupaj več kot 1400 zlatih kovancev iz druge polovice 19. stoletja. Šlo naj bi za najvrednejši zaklad, kar so jih kdaj odkrili v ZDA. Tudi jutri bo v zahodnji in južni Sloveniji pretežno oblačno, predvsem na Notranjskem in Primorskem bo občasno rahlo deževalo. Drugod bo delno jasno z občasno zmerno oblačnostjo. Zjutraj bo ponekod po nižinah severne in vzhodne Slovenije megla. Čez dan bo pihal jugozahodni veter. V petek bo na severovzhodu še deloma jasno, drugod pa pretežno oblačno. V zahodnih krajih bo rahlo deževalo. V soboto bo oblačno, občasno bo rahlo deževalo. Nad 900 metrov nadmorske višine pa rahlo snežilo. Ohladilo se bo. Naj vam vreme ne pokvari razpoloženja. Imamo se česa veseliti. Dnevi so daljši, vidimo več sonca in posledično tudi nasmehov. Tudi vi podarite kakšnega in nekomu boste gotovo polepšali dan. Lep večer še naprej.